Dober dan, vsi skupaj. Zdaj smo novo zadevco, Brighton Rider S810. Zelo odziven drugače. Je tako instant, kar mi je ful všeč. Podpira res čiste senzorje, od srčnega, merilca moči, radar. Pa zdaj na novo tudi strava segmente. Tako da mi je ful všeč. Tako sem tudi opazil, da je črna barva res črna. Bom dal v primerjavo z drugimi Brightoni. Pa pejmo na začetek. Brighton S810, za njo je pahnga, Climb Challenge, Quick Status, barven zaslon. Zraven na škatli dobiš nosilec za števc, varnostno vrvico in USB kabel za polnit. In pa tutorial, navodila. Ta ima 3,5 inčen barvni zaslon na dotik, težek 116 gramov in baterija naj bi držala do 50 ur. Ko prvič požgeš, izbereš jezik, zakleja angleščina, ker slovenščine ni. Ja, kilometer, kilogram. Sporoča ti, da moraš naložiti ta Brighton Active App. V redu. Pokaže se ti zaslon za hitri dostop. Kaj si lahko naštimaš? Brightness control, notification, data field. Do tega dostopaš med vožnjo z dotikom na zaslon in mi je to ful preročen, še posebej za lučko. Povezava senzorjev, light control, ja, to demo. Aha, pa jih lahko premikaš gor pa dol, ok. V redu. Climb Challenge. Zdaj lahko zbiraš, da si ti v pokazu, torej ali se ga ugasne, srednji in več, ali pa vsi klanci, pa dajmo vse. Ta se ti prikaže med sama vožnjo, ene 200 metrov po začetkom klanca in ko se ta začne, ti pokaže dolžino, višince in grafično prikaže naklon samega klanca. Live segment, enable. Segmente lahko dodajaš prek Brighton aplikacije. Seveda moraš imeti tudi povezano stravo z Brighton računom in imeti stravo premium. Ta ti pokaže podobno kot Climb Challenge z dodatno informacijo o komu in primerjavo s svojim časom. Auto features, avtomatske možnosti, workout lap, ja, avtomatsko, pametna pauza, climb page switch. Govori, da klanc zdaj avtomatsko prešaljate na tisti zaslon, ja. Pa live segment, ko se bliža segmentu, se ti prižge, ja. Data page, evo, kle so pa zasloni, 10, 11, 12. Največ 12 informacij, za urejati sam predržiš, klikneš, lahko tudi sam klikneš, lej. Moč. To lahko urejaš tudi med samo vožnjo. 3 različni profili, display settings, brightness, avtomatsko ali pa ročno. Jaz uporabljam avtomatsko, da je ravnovesje med baterijo in svetlostjo. Tukaj je še opcija za nastavljanje dolžine osvetljave zaslona v ozadju. Meni najbolj ustreza smart, torej pametna opcija. In na koncu še način barve, ali hočeš dnevni način, nočni način ali pa avtomatsko. To je čisto osebna stvar in meni ustreza avtomatska. Da se ti spreminja glede na čas dneva. Za dodajanje senzorjev klikneš na Sensors, izpišejo se ti vsi senzorji, ki si jih že dodal, drugače pa klikneš plus in izbereš spodaj tip senzorja, ali je to srčni, senzor za kadenco, senzor za moč, brezžični menjalnik, radar ali pa mogoče luč. Da dodam Ditu, sam klikneš Ditu, najde ti senzor, klikneš gor in potem potrdiš s kljukico. Ta se ti izpiše v moje senzorje in ti ga naslednjič ne bo treba spet dodati. Če gremo nazaj na nastavitve, imaš opcijo za obvestila. Če greš pod sistemske nastavitve, imaš varčevanje z energijo. Po mojem smislu tega sploh ni treba vklopiti, glede na to, da zdrži skoraj 40 ur. Res pa je, da da 15 ur baterije in mogoče je to pametno uporabiti, če kakšenkrat baterija res že skoraj pri koncu in rabi še par ur. Če pa varčevanje že kdaj vklopiš, pa se na zaslon vidi še zmeri dokaj v redu, še posebej kaj oblačen, tako da ne rabiš skrbeti. Naslednjič, ko boš števc napolnil in žgal, te bo obvestilo, da je baterija dovolj močna in da lahko izklopiš varčevanje z energijo. Naslednja opcija je avtomatski izklop. Tega lahko naštimaš, da se ti nikoli izklopi ali pa da se ti izklopi po največ 30 minutah. Osebno imam naštimano 10 minut. Potem imaš opcijo za zvok tipk, torej ko pritisneš tipke, se ti oglasi ali pa ne. Opcija pod tem je zvok na splošno, ali hočeš, da imaš zvok ali ne. Naslednja je urejanje časa in enot, to se je nastavilo v prvem zagonu. Če gremo nazaj na splošne nastavitve in nastavitve snemanja, je opcija pametno snemanje. Lahko izbiraš med beleženjem 1 sekunde ali vsake 4 sekunde.
Naslednja opcija je beleženje razdalje, ali hočeš, da ti snema vso razdaljo ali samo tiste, ki si ti posnel. Spodaj lahko nastaviš trenutno kilometrino, mogoče je to fajn za tiste, ki resetirajo vsako leto, da vidijo, koliko so tisto leto naredili. Zadnja opcija je opozorilo za štart, ali hočeš, da te konstantno opozarja, da štartaš, a hočeš, da te samo enkrat opozori ali pa da te nikoli ne opozori. To je fajn za tiste, ki se recimo vozijo v službo in nočijo snemati teh voženj in da jih ne opozarja. Če gremo nazaj na nastavitve, je tukaj nadmorska višina. To je fajn pogledati, da je ta prava nadmorska višina, da je bolj točen števc. Naslednja opcija je POI ali točka zanimanja. To so točke, ki jih ti omogoči za na mapo, da vidiš, kaj na mapi ti pokaže. In zadnja je usmerjanje mape, ali hočeš, da se ti pokaže kot obvestilo pred vsakim ovinkom. Kot vsakič je tudi nova Ford Endurance koda ENDURMAT za 10 € popusta. Brighton 810 je novejša različica Brightona 800. Gumbi so malo drugačni, dizajn tipke je malo drugačen, za boljši grip. Kar velika razlika v samih gumbih. Zapolnjenje ima S810 s strani namesto spodaj. Tudi kar sem opazil, da je zaslon full občutljiv v primerjavi z 800, kar je gromozanska razlika. Hitreje odpre in vse sprocesira. Tudi na samem času zagona se full pozna, kar je velik napredek od prejšnje generacije. Pa pejmo na Brightonovo aplikacijo. Ko naložiš Brighton Active App, moraš prvo narediti račun in se prijaviti noter. Potem klikneš spodaj na to ikonco in klikneš Device Manager, klikneš plus in se ti pokaže svoj števc, klikneš gor in sprejmeš vse, kar te vpraša in števc je dodan. Če se ti pokaže, da ga je treba posodobiti, torej z ikonco zgoraj desno, ga enostavno posodobiš s klikom Firmware Update in klikneš Bluetooth. Glede bo baterija vsaj 50%. Da dodaš Strava segmente, klikneš spodaj na plus in Live Segments. Pokaže ti vse priljubljene segmente, ki jih imaš na Stravi. Da dodaš segment na števc, sam klikneš zastavico na desni strani in maksimalno število segmentov, ki jih lahko dodaš, je 50. Ko to narediš, klikneš na Moji segmenti zgoraj desno in z enim klikom sinhroniziraš vse segmente. To lahko pogledaš tudi na števcu, če greš pod nastavitve, Bike Settings, Road Bike, Ride Config, Live Segments in to omogočiš, ter se ti pokažejo vsi segmenti. Zaslone in polja števca si lahko naštimaš tudi prek njihove aplikacije, klikneš Bike Settings in izbereš profil, ki ga hočeš urediti, Ride Config, Data Page in lahko izbereš zaslon. Polje, ki ga spremeniš, se istočasno spremeni tudi na števcu. To so glavne informacije za Brighton Active App. Če te zanima malo bolj podrobno, lahko si pogledaš ta video, drugače pa upam, da si živo, narod se na kanal in se vidimo naslednjič.